kako je mogoče, da je iz majhnega gradu v Savinjski dolini zrasla ena najmočnejših dinastij Srednje Evrope. In zakaj o teh začetkih te rodbine vemo bistveno manj, kot bi pričakovali? Zgodba Žovneških ni zgodba slučaja, temveč premišljenega vzpona. Iz svobodnih gospodov v času, ko so se na tem prostoru lomili interesi največjih evropskih sil. Njihove odločitve niso določale le njihove usode, temveč tudi ravnotežje moči med vojvodstvi Kranjsko, Štajersko in Koroško. To je zgodba o rodbini, ki ni čakala na zgodovino, ampak jo je soustvarjala. Ko se v zgodovinskih virih v prvi polovici 12. stoletja prvič pojavijo Žovneški, ne stopijo na zgodovinski oder kot nepomembni lokalni vitezi, temveč kot že uveljavljena rodbina svobodnih gospodov. To pomeni, da niso bili odvisni ministreali v službi višjih fevdalcev, temveč del stare plemiške elite, ki je imela lastno moč, ugled in vpliv. Njihov prostor delovanja je obsegal območje med Kranjsko, Štajersko in Koroško, torej jedro nekdanjega Gorotana, kjer so se stoletja prepletali politični, vojaški in gospodarski interesi. Najstarejši znani predstavnik rodbine je Gebhard, ki se v virih pojavlja med letoma 1123 in 1130. Njegova prisotnost v listinah ni slučajna. Kot priča pri darovanju samostanu svetega Pavla v Labotski dolini, v listini koroških vojvodov Španhajmov, nastopa v vlogi, ki je bila rezervirana za posameznike z visokim družbenim položajem. V srednjem veku namreč priče v takšnih listinah niso bile zgolj formalnost. Njihova prisotnost je potrjevala verodostojnost dokumenta in hkrati razkrivala hierarhijo moči. Biti med njimi je pomenilo priznanje ugleda in vpetosti v najvišje plemiške kroge. Še starejši zapis iz leta 1120 omenja Gebharda kot sina Markvarda v listini Kanonije Suben pri Pasovi, kar kaže, da rodbina ni nastala nenadoma, temveč ima korenine že v prejšnji generaciji. To potrjuje kontinuiteto in nakazuje, da so Žovneški že ob svojem prvem pojavu v virih predstavljali utrjeno plemiško linijo. Ime rodbine izhaja iz gradu Žovnek v zgornji Savinjski dolini, ki je postal njihovo osrednje oporišče. V nemških virih se pojavljajo kot von Sanek, kar vendar je izvorno ime nedvomno povezano z domačim prostorom. V zgodovinskem slovstvu so opisani kot visoko svobodni plemiči, kar jih jasno ločuje od ministrealov in potrjuje njihov močan izhodiščni položaj. V prvih desetletjih njihovega vzpona se družinsko ime še ni povsem ustalilo. Leta 1139 in nato ponovno leta 1154 se Gebhard in njegovi istoimenski sin pojavljata z oznako od novega gradu. Ta poimenovanja ne označujejo še stalne rodbinske identitete, temveč fazo oblikovanja gospostva, ko se je grad šele utrjeval kot njihovo stalno središče. Pravi prelom nastopi leta 1173, ko se v listini oglejskega patriarha član rodbine prvič jasno poimenuje po gradu Žovnek pri današnjih Braslovčah. S tem trenutkom se ime utrdi in rodbina dobi identiteto, po kateri jo poznamo še danes, Žovneški oziroma von Sanek.
To ni le sprememba imena, temveč znak, da je njihovo gospodstvo postalo stabilno, prepoznano in vključeno v širši politični prostor Srednje Evrope. Čeprav se žovneški v zgodovinskih virih jasno pojavijo šele v začetku 12. stoletja, vprašanje njihovega starejšega izvora ostaja odprto in raziskovalno izjemno zanimivo. Kot pri mnogih srednjeveških plemiških rodbinah, tudi tukaj naletimo na preplet zgodovinsko preverljivih dejstev, verjetnih razlag in starejših tradicij, ki segajo globlje v preteklost, kot to dopuščajo neposredno ohranjeni viri. Ena izmed bolj utemeljenih razlag povezuje začetek vzpona žovneških s krogi svete Eme Krške, ene najvplivnejših plemkin 11. stoletja. Njene obsežne posesti in politični vpliv so segali čez velik del vzhodnoalpskega prostora tudi na območje Savinjske doline. Po tej razlagi naj bi žovneški do svojih prvih pomembnih posesti prišli preko poročnih povezav z dediščino njenega rodbinskega kroga. Takšen način pridobivanja zemljišč je bil v srednjem veku povsem običajen. Poroka ni pomenila le osebne zveze, temveč prenos moči, vpliva in zemljišč. Kljub temu ta razlaga ostaja verjetna, ne pa dokončno dokazana ali splošno sprejeta. Ob tem obstaja tudi bolj osebno usmerjena hipoteza, ki kot zgodnjega začetnika rodbine omenja moža po imenu Preslav oziroma Braslav. Po tej razlagi naj bi bil povezan z območjem Braslovč, kjer naj bi že v zgodnjem obdobju nastalo pomembno cerkveno in posestno središče. Omenja se tudi njegova vloga kot tako imenovanega Heminega odvetnika, kar bi pomenilo, da je upravljal oziroma varoval posesti povezane s krogom svete Eme. Takšna funkcija je v tistem času pomenila veliko zaupanje in dejansko oblast nad določenim ozemljem. Vendar pa tukaj naletimo na ključno težavo. Zgodovinski viri Preslava oziroma Braslava ne povezujejo neposredno in neprekinjeno z dokazljivimi žovneškimi gospodi iz 12. stoletja. Manjka torej jasna rodoslovna linija, ki bi povezovala te zgodnje figure z Gebhardom in njegovimi nasledniki. Zaradi tega pa sodobna zgodovinopisna obravnava umešča bolj v okvir tradicije ali možnega predhodnika, ne pa kot zanesljivo potrjenega začetnika rodbine. Podobno velja tudi za še starejšo tradicijo, ki med legendarne prednike žovneških uvršča slovenskega panonskega vojvoda Braslava. Ta naj bi bil ob koncu 9. stoletja strani cesarja Arnolfa Gorotanskega postavljen na čelo slovenskega kraljestva ob Blatnem jezeru in v prostoru medrečne Slovenije. Po legendi naj bi se Braslav po upadih Madžarov umaknil in se naselil na območju Braslovč, kar bi simbolno povezovalo zgodnjo politično oblast tega prostora z nastankom poznejše rodbine. Takšne pripovedi niso redkost v srednjeveški tradiciji. Plemiške rodbine so pogosto ohranjale spomin na starejše, včasih tudi pollegendarne prednike, ki so potrjevali in utrjevali njihov ugled in starodavnost. Čeprav teh povezav ni mogoče dokazati z neprekinjenimi viri, pa kažejo na nekaj pomembnega. Na zavest o dolgi kontinuiteti oblasti in prisotnosti na istem prostoru. Zato lahko rečemo, da se zgodovina žovneških začne z zanesljivimi zapisi v 12. stoletju, vendar njihove korenine, vsaj v tradiciji in verjetnih povezavah, segajo bistveno globlje v preteklost Savinjske krajine in širšega gorotanskega prostora. V drugi polovici 12. stoletja se položaj žovneških dokončno utrdi.
Ne le kot lokalnih gospodov, temveč kot rodbine, ki je bila trdno vpeta v cerkvene, politične in vojaške strukture svojega časa. Pomembno vlogo pri tem vzponu odigrajo tudi družinske povezave, zlasti preko Gebhardovih bratov Ruperta in Ota Žovneškega. Oba sta zasedala izjemno visoke cerkvene položaje. Rupert je postal opat znamenitega samostana Tegernsee, Oto pa prošt v Rotenbuchu ter v Doberli vasi na Koroškem. Takšni položaji niso pomenili zgolj duhovne oblasti, temveč tudi politični vpliv, dostop do najvišjih krogov in neposredne stike z dvorom cesarja Friderika I. Barbarose. S tem so Žovneški pridobili pomembno oporo tudi zunaj svojega neposrednega ozemlja. Toda vzpon rodbine ni potekal brez napetosti. Po smrti prvega Gebharda je med letoma 1177 in 1179 izbruhnil spor glede gospodstva nad Žovnekom z oglejskim patriarhom Ulrikom II. Takšni konflikti med posvetnim plemstvom in cerkvenimi dostojanstveniki so bili v srednjem veku pogosti, saj so se interesi pogosto prekrivali, zlasti tam, kjer so bile v igri strateške posesti in nadzor nad pomembnimi območji. Ključno vlogo pri razpletu tega spora sta ponovno odigrala prav Rupert in Oto. Svojo politično težo in položajem sta uspela obdržati Žovnek v rokah družine. To ni bila zgolj zmaga v posameznem sporu, temveč odločilen trenutek za obstoj in nadaljnji razvoj rodbine. Če bi Žovneški takrat izgubili svoje osrednje oporišče, bi se njihova zgodovina lahko končala že v 12. stoletju. V 12. in 13. stoletju se Žovneški tako uvrstijo med najuglednejše svobodne gospode na Slovenskem. Skupaj z rodbinami, kot so Vojniški, Puksi in Turjaški, predstavljajo vrh domačega visokega plemstva. Njihova prisotnost v listinah ni več zgolj občasna, temveč stalna. Pojavljajo se kot priče v dokumentih oglejskih patriarhov, solnograških nadškofov in koroških vojvodov Španhajmov, in to na širokem prostoru, od Koroške do Posavinja in Furlanije. Posebej tesne vezi so jih povezovale z gospodi Vojniškimi, verjetno tudi sorodstvene. Takšna zavezništva so bila ključna, saj so utrjevala položaj domačega plemstva v prostoru, kjer so se križali interesi večjih političnih sil. A Žovneški niso bili pomembni le kot posestniki ali pričevalci listin. V tem obdobju postanejo tudi dejavni udeleženci vojaških in političnih spopadov, ki so zaznamovali Srednjo Evropo. Njihova moč ni temeljila zgolj na gradovih in porokah, temveč tudi na sposobnosti pravilnega odločanja v času konfliktov. Kot visoko svobodni gospodje so bili dolžni zagotavljati vojaško spremstvo, viteze in oborožence za svoje zaveznike. To pomeni, da niso bili zgolj opazovalci zgodovine, temveč njen aktivni del. Njihova stalna prisotnost v listinah najvišjih cerkvenih in posvetnih oblasti kaže, da so bili vključeni v vojaško-politično omrežje, ki se je v času vojne hitro preoblikovalo v oboroženo silo. Žovneški so tako že v 12. in 13. stoletju sodili med tiste plemiče, na katere se je v ključnih trenutkih lahko računalo. Ne le kot na zaveznike, temveč kot na nosilce moči, ki so soustvarjali politično ravnotežje prostora. Prostor, iz katerega so izšli Žovneški, ni bil obrobje, temveč eno ključnih stičišč srednje evropske politike. Savinjska krajina, pogosto imenovana tudi Savnija, je bila vse do 14. stoletja poseben, razmeroma avtonomen prostor med vojvodstvoma Krajinsko in Štajersko, ki je segal proti Posavinju in Posotelju.
Prav tukaj so se križali interesi najmočnejših vladarskih dinastij svojega časa. Na tem območju so se skozi 12. in 13. stoletje soočali vplivi koroških Španhajmov, štajerskih Babenberžanov, pozneje čeških Otokarjev in naposled Habsburžanov. Vsaka od teh sil je skušala nadzorovati ključne prometne poti, rečne prehode in strateške gradove. A brez podpore domačega plemstva to ni bilo mogoče. In prav tu so bili žovniški, skupaj z njimi povezanimi vojniškimi, najmočnejši domači dejavnik. Njihov pomen ni bil le simboličen. Brez njihovega sodelovanja ni bilo mogoče pobirati davkov, nadzorovati cest, zasedati utrdb ali varovati cerkvenih posesti. To pomeni, da so bili žovniški vgrajeni v samo strukturo oblasti, kot nepogrešljiv člen med lokalnim prostorom in velikimi vladarskimi centri. Veliki knezi so morali z njimi računati tudi takrat, ko jih kronike niso izrecno omenjale. V prvi polovici 13. stoletja se žovniški že jasno gibljejo v krogu visoke politike. Gebhard III. Žovniški in njegov sin Konrad I. spremljata štajerske vojvode iz rodbine Babenberžanov, hkrati pa se pojavljata tudi ob mogočnih andeških gospodih Krajinske. To kaže na njihovo sposobnost delovanja med različnimi političnimi sferami. Konrad Žovniški pa ni bil le vojščak in plemič, temveč tudi kulturna osebnost. V virih je znan kot viteški pesnik der von Sunek, od katerega so se ohranile 3 pesmi. To dodatno potrjuje, da rodbina ni bila vpeta le v politiko in vojno, temveč tudi v kulturni prostor srednjega veka. Kljub temu njihova moč še vedno temelji na relativno omejeni, a izjemno strateško postavljeni posesti. Gradova Žovnek in Ojstrica ter utrdbi Šenek in Liebenstein niso bili največji, so pa stali na ključnih točkah nadzora prostora. Z razširjanjem fevdov, z odvetništvom nad samostanom Gornji Grad in s cerkvenimi patronati, zlasti nad župnijo Braslovče, so postopoma širili svoj vpliv. Pravi zgodovinski prelom pa nastopi v drugi polovici 13. stoletja. Takrat sta se za oblast nad Štajersko in širšim alpskim prostorom spopadla češki kralj Otokar II. In Rudolf I. Habsburški, začetnik Habsburškega vzpona. Po letu 1260 je Otokar II. Zavladal Štajerski in velikemu delu današnjega slovenskega prostora. V tem obdobju viri o žovniških niso povsem jasni, vendar kažejo, da so sodelovali z njegovimi deželnimi upravitelji, zlasti s štajerskim glavarjem, škofom Brunom iz Olomouca. To ni bila izdaja ali nestanovitnost, temveč značilna politična prilagodljivost, sposobnost preživetja v času, ko je bil Otokar nesporni gospodar tega prostora. A razmere so se hitro spremenile. Leta 1276 je Rudolf Habsburški razglasil Otokarja za odpadnika in začel vojno za prevlado nad Štajersko. Žovniki so se znašli pred odločitvijo, ki bo zaznamovala njihovo prihodnost. Leta 1278 je prišlo do odločilne bitke na Moravskem polju pri Dürrenkrutu in Jedenšpajgenu. V Habsburškem taboru se izrecno omenja Leopold II. Žovniški, ki osebno sodeluje v Rudolfovi vojski. To pomeni, da žovniški niso ostali nevtralni in niso čakali na izid, temveč so se aktivno postavili na stran, ki se je kmalu izkazala za zmagovalno.
Poraz in smrt Otokarja II. Pomenita konec ene dobe in začetek habsburške prevlade v tem prostoru. Za Žovneške pa je ta odločitev prinesla pomembne posledice. Njihov položaj se je opazno ukrepil. Pojavljajo se v spremstvu najvplivnejših plemičev, sodelujejo pri mediacijah, pogodbah in političnih sporazumih, njihove družinske vezi pa segajo v najvišje kroge štajerskega plemstva. Žovneški torej niso le preživeli enega največjih političnih pretresov svojega časa, iz njega so izšli okrepljeni. Njihova sposobnost pravilnega političnega odločanja v ključnem trenutku jih je dokončno postavila med najpomembnejše plemiške rodbine tega prostora. Konec 13. in začetek 14. stoletja predstavlja odločilno prelomnico v zgodovini Žovneških. V tem času rodbina ni več le utrjevala svojega položaja, temveč je stopila na pot, ki jo bo v nekaj desetletjih pripeljala med najvplivnejše dinastije Srednje Evrope. Ključno vlogo pri tem prehodu je odigral Urh II. Žovneški. Njegova poroka s Katarino iz mogočne rodbine koroških vauberških grofov je pomenila več kot zgolj družinsko povezavo. Pomenila je strateško zavezništvo z eno najstarejših in najvplivnejših plemiških rodbin v vzhodnoalpskem prostoru. Vauberški grofje, ki so izšli iz starega gorotanskega visokega plemstva, so obvladovali pomembne prehode med Koroško, Savinjsko krajino, Štajersko in Krajinsko. S tem zavezništvom so Žovneški stopili v sam vrh regionalne moči. V času vojn za češko krono med letoma 1307 in 1311, ko sta se spopadla habsburški vojvod Friderik Lepi in Henrik Goriško-Tirolski, se je Urh II. Jasno postavil na habsburško stran. Skupaj z vauberškimi grofi je postal eden ključnih nosilcev njihove politike v Posavini. Leta 1308 mu je vojvod Friderik podelil upravo nad vsemi gradovi, ki jih je kot njegov pristaš zasedel. To ni bila zgolj formalna nagrada, temveč dokaz aktivne vojaške udeležbe in zaupanja. Hkrati se je Urh II. Svojo alodialno posestjo formalno podredil Habsburžanom in postal njihov vazal. Ko je leta 1311 Posavina dokončno prešla pod deželo Štajersko, se je položaj Žovneških še dodatno utrdil. Postali so štajerski deželani in eden ključnih stebrov habsburške oblasti v tem prostoru. Njihova vloga ni bila več le regionalna, postali so del širšega političnega sistema, ki bo zaznamoval srednjeevropsko zgodovino v prihodnjih stoletjih. Pravi arhitekt vzpona pa je bil Urhov sin, Miroslav, oziroma Friderik I. Žovneški. V nekaj desetletjih mu je uspelo tisto, kar uspe le redkim rodbinam. Iz lokalne plemiške osnove je ustvaril obsežno in politično izjemno vplivno gospodstvo. Po izumrtju vauberških grofov leta 1322 je pridobil polovico Cela, drugo polovico pa je po dolgotrajnih sporih in pogajanjih odkupil. Leta 1333 je tako Cele postalo novo središče rodbine. Od tod naprej je sledila bliskovita širitev. Do svoje smrti leta 1360 je Miroslav obvladoval več kot 30 gradov, raztresenih od Koroške do Dolenjske. Njegova moč ni temeljila le na vojaški sili, temveč tudi na finančni spretnosti, politični preudarnosti in zvestobi habsburški oblasti. Leta 1341 je nastopil trenutek, ki je dokončno spremenil položaj rodbine. Cesar Ludvik IV. Bavarski je na prošnjo in soglasjem Habsburžanov Miroslava povzdignil v grofa Celjskega. V
V listini je izrecno poudaril zasluge njega in njegovih prednikov. S tem dejanjem so Žovneški stopili med grofovsko plemstvo in pridobili formalno priznanje svojega dejanskega vpliva. Grofovski naslov je bil vezan na Celje, ki je postalo novo politično in upravno središče rodbine. Miroslav je utrdil svoj položaj tudi z nakupi nepremičnin na Dunaju. Leta 1341 je pridobil hišo, leta 1356 pa še reprezentančno palačo v neposredni bližini Habsburškega Hofburga. To jasno kaže, da se je rodbina že trdno zasidrala v središču cesarske politike. Njegov vpliv ni bil omejen le na vojaške in posestne zadeve. Leta 1358 je sodeloval v pomembnem diplomatskem poslanstvu v Avignonu, kjer je skupaj s krškim škofom zastopal interese avstrijskega vojvoda Albrehta II., ogrskega kralja Ludvika I. in brandenburškega mejnega grofa. Takšna naloga je bila zaupana le najzanesljivejšim in najvplivnejšim posameznikom svojega časa. Ob tem so Žovneški oziroma že grofje Celjski utrjevali svoj položaj tudi preko porok. Miroslav je bil poročen z Dimut Valze iz ene vodilnih avstrijsko-štajerskih rodbin. Njuni hčeri sta se poročili v visoko plemstvo, Ana z Ortenburškimi, Katarina z Goriškimi. S tem se je rodbina dokončno vključila v najvišje evropske plemiške mreže. Miroslav I. Celjski je umrl pred marcem leta 1360 in je pokopan v družinski grobnici v minoritski cerkvi v Celju. Za seboj je pustil trdne temelje, na katerih bodo njegovi nasledniki zgradili eno najmočnejših dinastij srednjeevropskega prostora. Iz rodbine, ki se je v 12. stoletju pojavila kot regionalna plemiška sila, se je v dobrih 2 stoletjih razvila dinastija grofov Celjskih, ene najpomembnejših političnih in vojaških sil svojega časa.